Prav lepo pozdravljeni v oddaji Pogled. Ja, v tokratni oddaji bomo največ govorili o ledvicah in vsem tistem, kar je povezano z ledvicami. Z nami v studiu sta, lahko rečem, naša dobra znanka, tudi moja prijateljica Saša Barlič. Saša, živjo. Živjo, pozdravljeni. Mi dva se v zasebnem življenju tikava, tako da predlagam, da tako stane tudi v tej oddaji. Ja. Ja. Z nami v studiu pa je tudi moja dobra znanka, gospa Mirena Kojundžić. Dobrodošli v našem studiu. Hvala lepa za povabilo. Ponavadi ste bili vedno zunaj studija, ne? Ko smo okay, z vam kakšno izjavo posneli, ne? Tokrat pa v studiu. Saša, bom kar takole dejal. Nekateri smo se pred nekaj meseci ustrašili, da pa tudi jaz, da te ne bom več gostil v tem studiu. Na srečo, ne? Ja. Nesrečo se je vse skupaj obrnilo na tisto bolj svetlo plat in si tu z nami. Tega se bova še dotaknila, ampak najprej ti se z boleznijo ledvic, recimo, ne, sladkorno nekako soočaš že zelo od zgodnih otroških let. Mogoče, če to zgodbo malce obnoviš. Ja, sladkorno imam 34 let. Je bilo glih zdaj, prejšnji teden. Ledvice so mi pa odpovedali 91. leta. Kako se je začelo sladkorno? Ti si bila športnica, ne? Ja, v bistvu smo bili cela družina, res kar dost smučarska družina. In ko sem bila eno zimo malo kašljala, pa kihala, pa bila prehlajena, v glavnem čisto slučajno, je mami pelala k zdravniki. In prišla vsa bleda ven, da imam povišen sladkor. Kako si bila stara? 9 let. Tako da sem takoj začela z injekcijam. Mami mi je takrat prepovedala smučanje trenirati. Sicer to me ni ustavilo, da ne bi smučala, ne. Danes več ne morem, si mislim, hvala Bogu za vse tiste dneve, ki smo zate, kam Marelo preglonjcala vsak dan od zjutra do večera. Se mimo glede letos bila bolj težko, no? Ja, zadnje leto sploh. Ja. Zaradi snega, ne? Pa tudi zato, ker sem preživela. Začela sem spomlad z boleznijo, cel poletje. Ampak tega se bova še dotaknila, jesen, ne? Pa še pozim sem. Dej mi še malce tomo. Za nazaj povej, kako je bilo takrat, bila si otrok in zveš, recimo, da si kar precej bolna, ne? Oziroma bolna, da ima sladkorno. Ja, mogoče sem bila jaz še malo premehen otrok, da bi se tega zavedela, da je to pač tukaj resna stvar. In mislim, da tudi kasneje v življenju nisem nikoli jaz svoj bolezen jemala kot nekaj groznega. Karkoli prišli, smo reševali sprot, veliko je bilo tega, ampak ne vem, jaz sem kar nekako živela z vsem, kar sem dobila. No. Nisem se nikoli borila proti temu, ne. Imela si... Uživala kljub vsemu, no. Ampak zelo zgodaj si pa zgubila mami, ne? Ja, pri 11 letih je mami umrla. To je pa verjetno bil tisti naslednji šok v tvojem življenju. So takrat že kaj odpovedovali ledvice? Ne. Odpoved ledvic je v bistvu bila dolgotrajna sladkorna bolezen, je bila vzrok za odpoved ledvic, ne. Sem pa bila 11 let star otrok, ki se je sam spopadil z diabetesom, ki je bilo treba to voditi, ne. Ni bilo glih enostavno. Tako da, mogoče bi se stvari drugače obrle, če bila mami živa še, ne. Koliko si bila stara, ko psi ali pa so zdravniki diagnosticirali, da ti ledvice ne delajo tako, kot bi morale? 27 let. V 27 letih sem šla prvič na dializo. Kako si sama opazila? V bistvu sem začela zavtekati zelo. Najprej se je poznal, vsak dan zjutraj sem bila okrog oči zelo zavtekla. Kasneje pa tudi cel telo. Ampak vtekanje okrog oči je kar tako zelo prvo alarm, da je z ledvicam nekaj ni v redu. Kaj pa količina urina? Takrat še niti nisem opazila, ne. In tudi
pol sem opazila, kukor sem pri kakih naporih, recimo, prvič sem jaz opazila, glih na smučari, ko smo smučali, koliko sem zautekala, ker sem prišla iz, znam, 3-dnevnega smučanja, 4 kile težje, ne. Pol leta po tistem sem bila pa že na dializ. Pa ti je še nekaj časa, ne vem, so obe ledvici odpovedali, ena? Pri diabetisu gre to lahko zelo hitro ali pa zelo počas. Običajno zelo počas, ker se kvari ožilje, ne, in to ni čez noč, ni to neka akutna zadeva. Tako da jaz sem prvo dializo, običajno se hodim na dializo 3-krat na teden, hodila 2-krat na teden in tudi še lulala do transplantacije. Tako da nisem imela niti toliko stroge diete, niti nisem bila toliko prekrajšana pri pitju tekočin. In sem na dializo hodila v ponedeljkih pa ob četrtkih. Potem sem 14 let uspešno transplantirana. Ja, in ko pride do transplantacije, je bila že kar prva ledvica primerna zate ali si bila večkrat že pripravljena na operacijsko mizo? Ne, prva. Kar prva. Kar... Odstranijo bolni ledvici ali ne, je bilo dovolj prostora? Ne. Če ledvice, ki ne delajo več, ne delajo težav organizmu in pri diabetikih jih ponavadi ne, se kar posušijo, ker pač ožilje ne deluje več in se ta ledvička posuši. Tako da transplantirano ledvico dobiš pa v trebušno votlino, nikoli na mesto, kjer imaš svoje ledvice. Ker je lažje, recimo, levo ledvičko iz zadnje strani položijo v desno, na desno stran v spredi. Sam zvežejo z mehurjem in z ožilom in se pol ta ledvička sama vraste v telo. Pa vedno samo eno transplantirajo, nikoli del? Ja, samo eno. Vedno, ja. Samo ja. Eno. Je, ampak potem nastopijo pa nove težave, ne? Oziroma, zdaj ne vem, če so to težave, ampak ker je to tujek v telesu, je treba posegati po kemiji, ne? Ja, na žalost. To je težava, ne? Ja. Jaz lahko rečem za sebe, kot je transplantiran diabetik, ki je ožilje že tako slabše zaradi sladkorne bolezni, potem pa še vsa imunosupresivna terapija, naredi svoje in jaz sem ostala 2 leti po transplantaciji brez prstov. Na obeh nogah. Zaradi gangrene? Ja, jaz sem imela srečo, sem imela suho gangreno, ampak če ni bilo prekrvavitve, ne. A si to ti sama počasi upazovala, da se nekaj dogaja s prsti? V bistvu je meni sam koža počela, suho kožo sem imela po zim. Sprva spoh nisi bila verjetno čisto pozorna? Ne, ta prvo se ni zacel, pol je pa ta zarezica kar črna ratvala, ne. Tako tak črn učk se je večer, dokaj ni bil cel prst črn. To boli? Je bolelo? Dolg ni bolel. Pok je bil pa cel prst že črn, je pa v bistvu tist prehod med živom in odmrlem tkivom, tist je pa bolel, ja, zelo. To pa tako boli, da bi si dal prvit noge odrezati, tako boli. In so se kmalo odločili potem za amputacijo? Ali je to trajalo nekaj časa? Ne. Poskušajo še to zdraviti? V bistvu, preden so upali rezati, so mi širili ožilje z enim zdravilom, tako da sem 6 ur na dan dobivala infuzije, ilomedina, da se je prekrvavito tukaj izboljšala, da se sploh upali rezati, ker tega je že 12-13 let, že takrat so mi obljubljali noge pod kolenom stran. Pa so pol s tem zdravilom bili tako uspešen, da sem takrat sam prste zgubila in v bistvu 13 let živela skor čist normalno. Smučala, rolala, vse sem delala. Skoraj čisto normalno, ampak ne vem, je bilo to vmes, enkrat so bile težave tudi z vidom, no? Še vedno ne vidiš prav dobro, ampak enkrat vmes si skoraj doslepela, ne? Ja, to je bilo že pred transplantacijo, pred odpovedi ledvice, ja. V bistvu, 3 leta sem imela krvavitve na očeh, ne? In takrat, ko je učik zakrvavel, v bistvu ne vidiš nič, ne? Šok. Ja, šok. V bistvu vidiš, vmes vidiš kako senčko, ne? Prav vidiš, kako se kri razlije na ozadju. Ampak moram potrkati, no, da je zdaj že 20 let.
se je to potem uredilo. Ne? Ja, ker, je, uh-huh. ker se je to dogajalo in takrat je ena zdravnica rekla, ker sem hodila dost na laser, ne? Da smo to pač, kar se je dalje z laserjem spečati požgala in je rekla, lej Saška, to lahko drži cel življenje, lahko pa tudi ne. Jaz sem pa rekla, no pa naj drži in do zdaj drži. No, nikoli, ne, če greva zdaj nazaj, nikoli se nisi predala nekemu obupu. Ne. Jaz sem še včasih v šali dejal, le, po cesti gre, na rekovajih, ne, cestni pacil. Ti si bila res, pa se si tudi zdaj, že na srečo spet. Če sem se peljal skozi gorje, ne, če sem koga srečal na pločniku, ne, kako maršira proti Kisovcu ali pa v nasprotno smer, sem srečal tebe, ne? Ja. V bistvu sem s tem ohranjala prekrvavitev, zdrave noge, kar mi je zelo uspeval, dokler nisem padla v komo. Tega se bomo pa potem v nadaljevanju dotaknili. Ja. Drugega dela tvoje zgodbe, ne? Zdaj pa moramo dati besedo tudi naši Mirjani. Tudi vi ste zboleli, ne, oziroma vam je odpovedovati začela ledvica. Kako se je pa pri vas to začelo? Vi ste si recimo že ustvarili družino, ne? Ja, dva otroka ja. imate, ne? Dva otroka pa dva zlata vnuka. Moja bolezen je povezana gensko, se pravi z mamine strani, policistične ledvice, tako da se nekako 50% prenašajo. Kaj to pomeni? To pomeni, da imam ciste in da se te ciste širijo, razvijajo in sušijo ledvico, samo da so pri meni ciste šli naprej, tako da jih imam v jetrih in v drugih organih, ne? Ampak hvala Bogu zaenkrat še v druge zadeve so v redu, druge organi. Ledvica je začela pišati, tako da sem jaz dejansko ledvico eno 10 let sem živela, se pravi, tam nekje po 30. letu starosti se je to pokazalo. Ne? No, in kdo je bil tisti, ki vas je prvi opozoril? Kakšni znaki so bili, da nekaj ni dobro? Pri moji mami so slučajno to odkrili in so me takrat poklicali in opozorili, da bi bilo dobro, da naredim tudi jaz preiskave. Takrat sem še bila mlada in ni bilo znakov, da bi tudi jaz bolela. Ne? Se pravi, po 30. letu starosti so se pa začeli znaki kazati, visok pritisk, pri meni so se tudi na tej strani ta prvič pojavile eni zatrdline. Ta prvo smo sumili na neki drug, ampak hvala Bogu ni bilo, tako da smo gotovili. Takšen tumor, ne? Ja, tako, ja, ampak dejansko ledvica je tok zrasla od teh cist, ultrazvuk je pokazal. Takrat smo začeli potem počasi zdravljenjem in to zdravljenje meni recimo podaljšalo 10 let življenja brez dialize. In ko ste se zdravili, je ta oteklina zginila, ne? Ne, ker vi ste bili vedno tako vitki, ne? Se je verjetno to videlo potem, ne? Je. Izredno velik trebuh sem imela. Izredno velik trebuh sem imela v teh cistih, te karobele dvice, ne, so bile polne. Nekatere ciste so bile tako velike, da se na ultrazvuku niso dale izmeriti. Ne. In pri meni, če so hoteli transplantacijo delati, so morali ta prvo eno ledvico van dati, da so naredili prostor za novo ledvico. Ampak preden je prišlo do tega, ne, ste vi začeli hoditi tudi na dializo. Tudi, 2 leta pa pol sem bila na dializi, ja. Kako ste pa dializo sprejeli, recimo prvič? Jaz bom tako povedala, jaz se lahko zahvalim doktoru Damletu in sestrem na dializi, ker takrat smo mi na dializi... Bolnišnica Trbovlje, ker takrat smo mi imeli, dobro, tudi danes je nefrološka ambulanta tam, ampak smo imeli na dializo, zraven dialize je bila nefrološka ambulanta, tako da sem se psihično pripravila na to dializo, ne, in da to ni neki bau-bau in da sem brez problema sprejela, po naravi sem tudi takšna, da vse sprejemam, da je to del nekega mojega življenja, da pač mora tako biti in tako tudi reagira. Kako so pa to družini sprejeli? Ker vem, da predvsem moški smo takšni, da včasih rajši sami zbolimo, kot pa da kdo od naših bližnjih zboli, ne? To je res. Mislim, da družina bolj trpi pri vsem tem. Uh-huh. Mislim, da bolj. Ne? Ker so bolj prestrašeni. Saj jaz, ko gledam tudi naše člane in njihove družinske člane, ne? Tako da se veliko pogovarjamo glih o tej temi, ne? Ker mislim, da družinski člani še bolj trpijo kot mi. Pa verjetno otroci, ne? Da ne bodo izgubili mamo. Ne? Tako. Ja. No, ampak ste nekako kar šli, ne? Pa ste imeli že takrat, ko ste na dializo hodili v mislih, verjetno ste takrat spoznavali tudi koga, ki je bil že transplantiran, ne? Ste imeli željo, da
tudi vi dobite ledvico, ker nekateri, s nekaterimi se pogovarjajo, nekako se kar sprijaznijo, da bodo celo življenje hodili na dializo. Veste kaj, jaz sem po naravi deloholik. In se jaz nisem predstavljala, da bi doma sedela, pa nič delala. Ne? In moj cilj je bil, da normalno funkcioniram, normalno delam. Torej z ledvico, ne? Tako. Z dializo je to teže, ne? Ne, jaz sem hodila v službo, tudi ko sem bila na dializi. Srečo sem imela, da sem hodila v nočno izmeno. To je izmena bila od 6. popodan, pa do 10. 11. zvečer. Domov sem prišla, na primer, v ponoč. Imela sem čas, da sem večerjala, ker po dializi smo lačni, izredno lačni. Zjutraj sem normalno vstala in sem šla v Ljubljano v službo. Lačni? Tudi ženi? Ženi pa ne smete biti, ne? Ja, tako vam bom povedala, to mogoče Saša ni povedala. Pri vse te zadevi na dializi, z lahkoto vse prenašala razen žeje. Jaz sem zmeri trdila, da bom zaradi žeje umrla, ne? Ker to je nekaj, kar se ne da opisati. Resno. Ker pit ne smeš, ne smeš. Ja, ja. Tudi kljub dialize se ne sme piti? Ne. Ker, zakaj? Poglejte, vama ledvica deluje 24 ur na dan. Mi imamo trikrat na teden dializo, 4 ure, se pravi, nama v 7 dneh dializa dela, ledvica dela 12 ur. Ja, 15 ur tam. Tako, do 15 ur, zdaj odvisno, koliko časa imaš dializo. To je pol dneva pri nas, ne? Tako. In zato omejiti moraš količino tekočine, ker tekočino vnašaš s hrano, z sadjem, dobro, posud si omejen, ker tudi pri sadju, zaradi kalija. Ker več tekočine je več, morajo potem ledvice delati, delati pa ne morajo. Pa vi računite, da tekočina v vami ostaja. Ne? In, A vam je tista ledvica, ki je ostala v telesu pred transplantacijo, vam je delala še? Ne. Ste še hodili na WC? Na WC sem hodila, dokler mi niso to ledvico ustranili. Ne? Potem pa nič več. Potem pa ne. Pa nič več. In kako je bilo potem? Kako je to bilo, ko so rekli, Mirjana, imamo ledvico? To se ne pozabi. Dobro, jaz sem na dializi, rekla sem 2,5 leta, ne? In prijavila sem se za transplantacijo, nisem razmišljala o tem, da bi bilo karkoli narobe. Ne? In mene so poklicali 15 do 12, zvečer, spali smo vsi skupaj, povedali so, da me pokličejo čez pol ure nazaj, če sem primerna. Poklicali smo v 15 minutah, če mi verjamete, jaz sem se oblekla, kot da grem na izlet. Tudi poslovila se nisem, ker nisem, za mene je to bila neka navadna operacija in žruzga, veste, sem planirala čez en teden, da bom doma. Ne? Sem pri meni so se zadeve potem zakomplicirale, tako da zmeri moj primer dam vsem tistim, ko se bojijo transplantacije, operacije, da jim dopovem, da imam odlične nefrologe, odlične urologe in če so mene spravili v življenje, da ni nevarnosti, da tudi njih ne bi. Ne? No in kaj se je pri vas zakomplicirala, pa kje se je to zgodilo? To se je zgodilo po transplantaciji, sami transplantaciji. Ste imeli vi operacijo v Trboljah? V Ljubljani, v kliničnem centru, samo v Ljubljani se to dela. Pri meni je bil problem, ker sem imela tako kosaša slabo žilje. Ne? In zaradi tega so mi delali 4-krat fistulo. Ne? Fistula se pravi tudi tam, kudar delajo dializo. Ne? Torej vstavijo delček umetne žile, da kri lahko kroži. Da lahko tako. Kroži kri. In predtem, to je bilo leta 2004, predtem, maja meseca, sem imela spet trombozo fistule, julija meseca sem bila pa transplantirana. In sem takrat jaz imala vse te injekcije in zrabila za razrečenje krvi. Ne. Nekaj in to, da so zadostno količino krvi pripravili v Ljubljani v kliničnem centru, je pri meni pa šlo do notranje krvavitve. Ampak zaradi tega, ker ena mehna živica pri zdravem človeku ne pomeni nič, pri meni je pomenila, da se ta kri razlila meni po trebuhu, do pljuč, vsa sem bila zalita. Ne. In sem bila 11 dni v komi, na respiratorju, tako da nišče ni verjel, da bom preživela. Pa sem zmagala vsem. Pa ste zmagali? Ja, in zato spravim jaz. In vi še s to ledvico živite, ne? Ja, že 11 let. Čisto brez dializa, ne? Brez dializa, ja. In zdaj, življenjska doba, zdaj poznam prijatelja Mihajla Kičanoviča, ne? Se spomnim, smo bili še na Siporeksu skupaj, vem, da je bil že takrat, da je dobil novo ledvico, pa mislim, da je to že kar blizu 20 let in še kar dela, ne? Ja, res je. Pri vas pa tudi še lepo dela. Pri vsaki bolezni je pomembna disciplina.
To je ta prva. Se pravi, vas na dializi naučijo eno disciplino. Ne? Po transplantaciji je pa čisto drugačno. Ne? Po transplantaciji pa morate piti. Ne? Se pravi, poudarek je na pitju tekočine. A potem pa piti. Ja, zato da ledvica čim bolj dela. Več. Zdaj pa nisem žena, točno tako. To je značilno za vse nas transplantirane, mm-hmm. resno. Ne? Zato, če vidite, naprimer, mi vedno hodimo s flaškako v roki, ne? Mm-hmm. Glizar tega, da je voda čisto pri rok, da se spomnimo, da moramo bolj piti. Voda. Glavno voda. Glavno voda. Glavno voda. Pa danes vas malce mišice bolijo, ne? Ja. Zakaj? Ja. Zato, ker treniram primitjati. Duhu, ne? Tako, ja. Verjamem, da ni čisto preprosto. No, se vidite, bolezen nekaj naredi tudi, bom rekla, dobrega, ne? Prej sem bila samo deloholik, zdaj sem deloholik in športnik. Ne? Uh-huh. Se pravi, da sem se obrnila še na drugo strane. Ste imeli vi kaj težav s temi s to kemijo, ne, da se pač telo ne zavrne tujka, ne, torej ja. Pravi drugo ledvico. Ste imeli kaj težav? Zdaj, Sašo sva se pogovarjala, predtem smo šli v studio, da je tudi ta tableta močna, ne, močna zdravila vplivajo tudi na slabše žile potem. Ne. To sigurno. Tudi to pri vas? Sigurno. Ne. Dobro, jaz sem imela potem tudi trombozo, globokovinsko, imela sem anevrizmo, ampak se pravi, ja, ampak dobro je, za anevrizmo ne bom trdila, da je vzrok transplantacije, ampak mogoče je pospešila, naprimer, ne. Uh-huh. Ne bom trdila, ker značilno je za vse tiste, ko imajo policistične ledvice, da imajo ali kakšne ciste v glavi tudi, ne, ali pa mogoče, uh-huh. tako, kar sem jaz imela anevrizmo, ne. Zdravniki pa predpišejo, recimo po nekem povprečju, verjetno zdravila, vsak bolnik se mora pa, ali pa vsak človek se mora pa sam nekako poglejte, pri tem oceniti. Prej sem imela disciplino. Ne? Se pravi, ledvični bolniki so izredno disciplinirani bolniki. In to se lahko zahvalimo našim nefrologom. To nam bo vsak drug zdravnik povedal, da ne poznajo paciente toliko disciplinirani in da poznajo svoje bolnike, mislim, svoje bolezen kot ledvični bolniki. Ne? Ampak jaz sem začela na sebi delati. Ne? Tako da sebe poznam, svojo bolezen poznam, delam na tem, da se olajšam to zadevo, s čaji, s prehrano, pač pomagaš si, ne? In šport. Kakšno zdravilo manj, ampak v dogovoru z zdravnikom, ne? Tako je. Vsa zdravila jemljam v dogovoru z zdravnikom, ne? Zdaj, sam sebe toliko poznaš, da se pogovoriš z zdravnikom, poveš, kakšne težave imaš, ali se zamenja terapija, ali se zmanjša količina uporabe zdravil. To je osnova za vse to je pa krvna slika, ne? Ker mi vsaka tri meseca hodimo na kontrolo v Ljubljano, zaenkrat je samo ambulanto v Ljubljani, v kliničnem centru za nas transplantirane z ledvico, tako da na podlagi tega zdravnik predpiše potem terapijo. Uh-huh. Ne vem, mislim, da si mi ti rekla že pred leti, da ta zdravila, kemija na nek način, ne, da se da telo ne zavrne ledvico, da povzročajo tudi mogoče bolj okrogel obraz, ja. Ne, utekline. Ja. Se spomnim tudi Mihajla, ne, ki sem ga prej omenil. Vem, da ko sem ga videl prvič po posegu, ne, da je bil bolj okrogel. Ne, pa človek misli, da se je zredil, ampak ni to, to je od zdravil. Ne. Ste imeli vi tudi? Ja, lepa okrogla sem bila. Visi, ja. Te napihnejo, pobere ti pa mišice. Ko sem jaz jamrala, ker sem že kar nekaj časa, zelo suh človek, da bi se rada zredila, tudi po transplantaciji sem bila ena redkih, ko sem še kile zgubila, ne? Pa so mi odsvetovali, ker so rekle v ambulant, ne boš dobila mišične mase. Lahko dobiš špeh, boš še bolj okrogla, nogece pa rokice boš imela še zmer suhe, nabirali se ti bo pa okrog trebuha. Mhm. No. To je res. A si ti tudi sama, kaj po nasvetu, recimo zdravniki, tudi kaj zmanjševala, kakšna zdravila, za katera si mogoče menila, da ti ne delajo prav? V bistvu so meni zdravniki kar ne dvakrat menjali terapijo. Uh-huh. In pri vsake menjavi zdravil sem imela slabše izvide. Ja. Zanimivo je nekaj. Ne, tista prva osnovna terapija, ki smo jo dobili, se mi zdi, da je meni nekako najbolj odgovarjala. Uh-huh. Kot diabetiki, ne, so mi pač se tudi, se je tudi ta ledvica brazgotinila, tako kot prej moje. In ko so se izvidi malo slabšali, so pač
probali s kakšno drugo terapijo. Ampak na koncu se je izkazalo, da je bila tista prva terapija za mene še, jaz osebno mislim, tako, no, najbolj kvalitetna. Mislim, če lahko dodam, ne, jaz imam, na primer, terapijo že 11 let pa po enako. Ne. In mi nupajo spreminjati. Ja, ne, ne pravi, da imam to stabilne izvide, da nupajo poskusa delati. Verjetno tudi pametno, ne, izkušnje Saše. Saša, ne vem, če se ti spomniš, ampak pred leti, ko sva v tem studiu snemala, ne vem, dve leti, ne vem točno, zdaj nazaj eno športno oddajo, mislim, da je bila gostja, in si takrat meni dejala, da se ti zdi, ne, da ti ledvica malce popušča, ne. Jaz vem, da me je bilo takrat kar malce strah, ne, ker sem si malce, vse malce predstavljal, kaj te spet čaka, ampak tvoji strahovi, ne, so bili nekako na pravem mestu, ne. Si čutila, da ni to to, ne, več. Ja, ko si 15 let ledvičen bolnik, pol sam prej veš kot zdravnik, da se nekaj s tabo dogaja, ne. Oni vidijo krvno sliko, ti pa vidiš, kako se počutiš, ne. Zdaj, ko sem mogla ta drugič na dializo, ne, sem kar naprej sprašvala zdravnike, kdaj? Kdaj bojo izvidi tuk slabi, da jaz moram priti na dializo? Povejte mi, rečte mi, a bomo drug teden začeli čez en mesec. In vedno je bil odgovor, ko se boš dosti slabo počutila, boš prišla. In jaz bi en torek zjutraj mogla iti v Ljubljano na kontrolo, ker sem še vedno transplantirana. In sem imela zvečer grozen visok pritisk in zjutraj skličem na reševalno postajo. Danes mi dajte pa rešilca za na dializo poslat, ne rešilca za v Ljubljano. In jaz pridem pol sedmi zjutraj na dializo, prav zdravnik Saša, ko je, jaz rabim dializo. Kdaj bomo pa začeli? Jaz ne grem domov, pred me na dializirate. Ta prvo so me čudno gledali, pa so se mi smejali. Brez izvidu, brez napotnice. Jaz sem sam vedela, da rabim dializo. In dejansko sem bila čez eno uro priklopljena. Da je bilo to? Septembra bo dve let. Priklopljena na dializo, zdializirana. Trajali pol še kar kak mesec, da se je telo res tako čisto vseh strupu, da sem se jaz dobro počutila, ne. Torej, en mesec, sem, po en mesec dializ. Ja, ja, ja. Jaz sem mogoče tudi kar dolgo odlašala, ker smo imela na terminskem planu še vse športne igre, vsa druženja in je bilo treba jeti v Bosno, na Hrvaško, še na Poljskem sem bila tako na evropskih igrah. Tako razmišljajo se to, oni evropski prvaki in tako naprej. In sem pol leta v bistvu bila skor sam na vod pa na kruhi, ker sem se s tem manj zastrupljala. Ne? Beljakovine najbolj zastrupljajo telo. In ledvica je tista, ki beljakovine presnavlja in jaz sem se beljakovin izogibala ko hudič križa. In sem v bistvu iz zadnje pol leta en sadež na dan, spomnim se še, ko smo šli na Poljsk, na evropske igre, tam sem pojedla eno nektarino, pa dva kifeljca, tri na dan, pa malo vode. To je bilo to. Samo zato, da sem jaz še tist teden bila na igrah, da sem si še Poljsko ogledala in se kaj neči, zdaj pa sam še rovin, še tiste 5 dni v rovini, pa grem jaz na dializo. In 5 dni po tistem, ko smo prišli iz rovini, je bilo neizbežno. In sem začela z dializo. No in potem, koliko časa si hodila na dializo? Še zmer sem na dializ. Začela sem dvakrat na teden po 3 ure, ker ledice mi še niso nehali čist delati, še vedno sem lulala. Tako da sem imela krajše dializa kot večina drugih bolnikov. Ne? Daj se pa začela potem tista agonija, o kateri sem jaz prej uvodoma dejal, da smo se bali, da te ne bomo več videli v našem studiu. Ta agonija se je začela pa čist eno nedolžno, z enim nedolžnim posegom. Ko sem bila transplantirana, je nastala ena aneurizma tam bliz ledvice. In to 14 let noben ni vedel. Ko so pa to odkrili, so mi pa hoteli pač to aneurizmo popraviti. In jaz sem šla v Ljubljano na sprejem. V četrtek sem bila sprejeta, v petek so to naredili. V soboto sem šla že domov iz bolnice, čist taka rutinski poseg. Sam se komplicirali se pa v tuk, da so meni, ko so meni ustavili graft, zaprli dotok do ledvice. In je prišlo do take... Dotok krvi. Ja. In je prišlo do take hude sepse,
da sem jaz padla v komo in se z te kome nisem zabudila 5 tednov. Ste bi takrat bili tudi nekaj zraven, ne? Kako je bilo to? Od Saše prijatelj, jaz sem na vrti bila, glih sem delala nekaj, to je bilo pozno popodan in od Saše prijatelj me pokliče, to je bilo na četrtek, junija meseca, Mirjana, a si Sašo govorila? Se rekla, danes ne, včeraj pa. Lepo te prosim pokličem, meni se zdi, da Saša ni v redu in to se je zgodba začela. Sašo sem čez 1 uro nazaj poklicala, sem videla, da je čez dalje slabša. Sem rekla, Saša, me ne zanima več nič, prihajam v bolnico, te peljem, tako da sem z možem Saši domov prišla. Hvala Bogu, da je na vrhu gori imela odklenjeno, da smo lahko sploh noter prišli v stanovanje. Ne? Ampak Saša se tega naprimer ne spomne, ampak ona je, preden to začnem, Saša je bila v takšnem stanju, da je še danes imam pred očmi, skrčena. Saša ne mara te besede Boga, ampak ona je bila takšna, da zazjokat. No. Mislim, tega, to ne moreš... meni, na primer, je ostalo to globoko v meni. Ne? To stanje je, v kakšnem je ona bila. Ne? Ampak, ko sem jaz prišla k njej, ona mi je dala. Mirjana, zrvila so tam, zobleč tam, ne? To tam. In jaz sem po njenih napotkih v ruksak dejala vse tisto, kar pač ona rabi za bolnico. Ne glede to, da se ona ničesar ne spomne. V bolnico sem jo, po stopnicah sem jo nosila, ker tudi hoditi ni mogla. V bolnico sem jo prepeljala, na roke mi je zaspala, vsi so mislili, da je moja hčerka. Z njo sem bila, dokler niso, zahtevala sem doktor Leskovara pa doktor Kersniča. Mislim, zato, ker jim zaupam in ker Sašo poznajo. Ne. To je vse bolnišnica Trbovlje, ne? Tako, vse bolnišnica Trbovlje, tako ja. Potem Saša je ostala v bolnici, drug dan zjutraj pokličem na dializo, da slišim, kakšna je situacija, ker sem vedela, da v petkih ima Saša dializo. Kakšna je situacija, so mi povedali, da je na oddelku, da je v izredno slabem stanju. Tako sem v bolnico spet prišla, cel dan pri njej bila. Hvala Bogu, da poznam zdravnike. Tako da bolezen je tudi nekaj dobrega prinesla, veste, da poznam dosta medicinskih sester, zdravnikov, da so mi informacije dejali, kako je Sašo. Povedali so mi, da je v tako slabem stanju, da bo treba v Ljubljano. Čakali smo na helikopter, ker so jo takrat s helikopterem peljali. Tako da smo celo to zgodbo sem jaz bila zraven Saše. Ne? Tudi teh 5 tednov njene kome sem bila čisto pri njej. Prej je Saša padla v komo? Dejansko je ona, po moje, ona že padla doma, samo ne tisto globoko. Ne? Zgodba se je pa začela, ko so je intubirali v Trbovljah, ne? Ker so se bali, kako bo v helikopterju, tako da so jo že v trbovljski bolnišnici pripravili. Se pravim, potem v Ljubljani, v Ljubljano, ko so jo prepeljali, sem spet non-stop dobijala informacije, kaj se z njo dogaja. To je bilo na petek, v soboto sem že jaz bila v kliničnem centru pri njej, na CIT-u. Povedali so mi, da so jo odkrili po operaciji, se pravi, da so jo odkrili, da je imela še infarkt, delni infarkt srca. Tako da je Saša bila izredno, izredno boga. Ves čas je bila pa takrat v komi. V komi, ja. Tako da Saša, ti se tega seveda ne spomniš. Jaz se ne spomnim, v bistvu jaz se že četrtka ne spomnim, petka, da bi jaz nekaj govorila. Jaz se ne spomnim že srede popovdne, ne? Pa sem še z njo po telefoni govorila, pa s prijateljcami. Teh slik sploh nimam več. Jaz še danes na novo odkrivam, kako zadevo, kam jo kdo pove, ki je bil zraven. In ti si bila v komi koliko časa? 5 tednov. 5 tednov. In ko si se zbudila, si se ti zbudila brez obe, stopal. V bistvu od kolena. V bistvu sam stopala. Stopala. Ja. In kako je to bilo? No? Kako se ti to sporočili? Ko sem že prej omenila, ne? Jaz sem te moje nogice kot cestni bacil ohranjala. Tam jih pa nisem mogla več. Ne? Po 2 tednih ležanja, ker je bila slaba prekrvavitev, ker jaz nisem mogla migati, so krčeven fleke ratval. Sestra je celo moj prijatelj, ki je hodila k meni, rekla, opazujte, vi ste vsak dan tla, mi imamo veliko bolniku, da bi te povedali, če se to slabša. In po 3 tednih kome
je bilo že kar nujno, da so mi pač odrezali čim prej, da so čim več rešili. Ne? Ti si bila pa takrat še v komi, ne? Ja. In koga v takih primerih vprašajo? Kako Saša je, na primer, mene pooblastila za vse informacije. Ne? Takrat v bolnici pa ba je, da sem jaz podpisala, je. Da mi lahko odrežejo noge. Zdaj, zgodba je bila tašna, da sem jaz, ker sem vedela, da bom samo jaz dobila informacije, dobro se je potem sestra njena tudi prišla, tako da se tudi ona podpisala, tako da smo se mi dve menjavale vsak drug dan, en dan je bila sestra, drug dan sem bila jaz in ta informacija je potem krožila, ne, kadar sem bila jaz pri Saši, da sem obveščala naprej in tako naprej. To zadevo jaz na široko nisem govorila, ker sem pričakovala, da bo Saša to na hitro premagala in da bo sama svojo zgodbo povedala. Najmanj sem pričakovala, da bo Saša poleta v bolnici, ne, odkrito povedano. Ampak zadeve so se jaz osebno, ker Sašo dobro pozna. In Igor, kot njen prijatelj, koji še bolj pozna, sem zdravnike prepričovala, kdo je Saša in da se za Sašo, da se za Sašo vredno boriti. In da Saša je borec in da bo ona to premagala. Ker Saša je bila v takšni situaciji, da zdravniki so obupali nad njo. A veste, niste vedeli. Je pa res, da, če smem povedati, vsa zahvala je tudi dr. Leskovarju iz Splošne bolnišnice Trbovlje, da je čisto sodeloval z Ljubljanskim kliničnim centrom. In tako da, mislim, res to, kar so za Sašo naredili, je hvale vredno. Res. Mislim, je pa v tem času, ko sem jaz upozarjala na noge, ko so drugi upozarjali na noge, so nam jasno povedali, da ta prvo morajo Sašo praviti k življenju, potem bojo razmišljali o nogah. Uh-huh. Samo, ko so noge že toliko črne ratale, so potem morali. So mogli pa ukrepati. Uh-huh. Ja. In ti si se potem prebudila in opazila, da nimaš stopal. Kaj je bil to? Šok? Prve besede, ko sem se zbudila iz kome in opazila, da sem brez nog, so bile, kako pa zdaj polet mi ni kiklo nosila. Tako da, vsi niso vedeli zdravniki, jaz sem še kar v kom. Ali sem že budna. Ne vem, jaz sem čakala en trenutek, vse te mesece, ko sem bila v bolnici, da se bom izjokala, da bo prišli za mano, da ne vem, pa enostavno tega trenutka sploh ni bilo. Delala sem načrte. Kako bom pa zdaj to oblekla, kako bom šla pa sem, kako bom šla pa, a bom šla lahko še na kakaj svetovne igre, a bom lahko bowling naprej igrala. Zadala sem si cilj, moj prvi cilj je bil, da bom za nov let plesala. In ta cilj sem uresničila. Ne. Ja, rekla, zdaj bom pa lahko visoke pete nosila in plesala. Ja, visoke glih ne, no, ampak ja. Potem sem se začela z obremenjevati garderobo, ker zdaj nobenih hlač ne oblečem starih, vse kar nam lahko saj čevle stare nosila. Potem, ko prideš dejansko pred dejstvo, da moraš hoditi, ugotoviš, da tudi stari čevli ne pride več v poštev, ker prej zaradi tega, ko nisem imela prsto, sem imela čisto ravne podplate, zdaj rabim 2 cm dvigeno peto, ker je enostavno boljše ravnotežje. Uh-huh. Tako da, ja, vedno je kaj. Ampak najprej ko moram razmišljati, kaj bom zdaj na nov. Najprej se je morala pa rana zaceliti, ne? Glede na to, da si tudi sladkorni bolnik, je to verjetno kar težava, ne? V Ljubljani dejansko res niso posvečali toliko pozornosti mojim nogam. Ko sem prišla pa jaz v Trbovlje iz Ljubljane, 5 tednov sem bila v Ljubljano kom, potem sem bila pa še 2 tedna v Ljubljan, ne vem, a so mi dajali ene zdravili, a so mi dajali tramal, ker meni je bilo tako grozen slabo, da sem jaz 2 tedna samo jokala in cvilila in tulila, da so me imeli res že vsi dost. In potem se en večer ena sestra odloči, prav danes pa ne dobiš nobenih zdravil. In drugi dan ob 6. zjutraj sedim na postelji pa se smejim. Ja, ko pa jaz? Me kaj, taka je pa Saša, kaj ni slabo. Uh-huh. In v 3 dneh so me spravili v Trbovlje v bolnico. Potem je pa dr. Leskovar, pa z eno kirurginjo, sta se dogovorila z Medvedovo, da mi bojo dal vakum na rane. In jaz sem imela 2 meseca na ranah vakum. Kaj se je prekrvavito? Ne, vleko je vodo, so krvico, kri, čisto rane. Ne?
En vikend smo probali brez, takoj so bile okužbe. In zaradi teh okužb sem dobila antibiotik, prekomerno dozo in sem spet padla v komo. In potem se je še enkrat ponovil, še sama ne vem ne zakaj, CRP je šel gor, drug antibiotik, še enkrat v komo. Tako da sem bila tudi v Trbovljah še dvakrat po en teden v kom. Rane so se pa skozi dobro celile. Sicer, ko sem jaz na Soč govorila z pacijenti, so bili v enem mesecu zacelene noge. Moje rane so bile v 3 mesecih zacelene, kar se je meni zdel dejansko hitro, super ne? Uspeh. Ja. Na Sočo pa, to je rehabilitacijski center, ne? Ja. Zato, zakaj na Sočo, da so ti pripravili nove noge, aj kako? Ja, proteze. Proteze. Zato si bila na Soči. Ja. Mhm. In kaj so potem tam vaje, meritve, kako to poteka? Ob sprejemu. Pa mimo grede na dializo si pa tudi v Soči hodila, ne? Oh, ja, oziroma so te vozili. Ja. Ves ta čas tudi na dializo, ne? Dializa nima počitnic. Nima počitnic. Kjerkoli si, nima prazen, ko nima počitnic. Ko sem prišla na Sočo, mislim res, to čudovita bolnica, prijazen ljudje, pomoč na vsakem koraki, psihologinja, potem svetovalke, ko prideš, delovna terapija, šola hoje, internist, vsi te pregledajo. To običajno traja 2-3 dni, teh 5-6 pregledov in potem je skupna vizita, ki se odločijo, kako terapija je za vsakega individualno, kakšne proteze za vsakega posameznika, kakšna terapija, ali lahko hodiš na skupinske terapije, delovne terapije. Ker sem jaz imela pač probleme s srcem, nisem smela na skupinsko telovadbo. Imela sem vsak dan 1 uro telovadbe za roke, ker čez noč roke postanejo zelo, zelo pomembne. Dokler nimaš protez, dejansko delaš vse z rokami. Zaradi vozička, ne? Ja, ne moreš stopiti, ne moreš nič, ne. Uh-huh. Ko so me študentke vprašali, česa sem se najbolj razveselila v Soč, sem rekel, to, da sem šla lahko sama na WC. Kako? Da sem šla lahko sama na WC. Preko vozička je kako? Ja. Uh-huh. Ker sem na žalost bila prej 5 let v plenicah. Ne? Uh-huh. Ne moreš, telo je bil tukaj izčrpan, vsi organi, jetre so odpovedvale, črevo ni bil isto ni delo, tako ko bi mogli. Uh-huh. Da sem se jaz saj malo približen spravila k sebi. Ne? Čeprav je verjetno tudi brez nog, ne? Iz vozička na WC, kar težko, ne? Se je to treba tudi se navaditi, ne? Ja. Ja, jaz si težko, no? Ampak ja. Predstavljam, da je roke. To težko. Močne roke. Roke, za vse roke. Ne? S tem, da si ti bila dolgo časa v komi in verjamem, da si veliko telesne moči tudi izgubila, ne? Vso. Mišiš, vso. Ker so bili trenutki, ko se jaz na poistu nisem mogla premakniti za 1 centimeter. Mhm. Si se hitro privadila potem tega? Zelo hiter. Mislim, zdravniki so kar gledali. Jaz sem se zbudila iz kome, že pol Trbovljih tudi. Naslednji dan sem hotela že kar sama na voziček. Uh-huh. Kad sem se zbudila iz kome, je pa prav doktor Leskovar, kako si? Lačna. Sem imela pa pol prav iste simptome v Trbovljah, ko sem 2krat v komo padla. Ta prvo vročina, mrzlca, visoka vročina in roke so se mi tresle. No in koliko šalc za čaj sem jim razbila, ker mi je kar padali iz rok vse. In ko sem se zbudila iz kome, sem še vedno imela take roke. In nisem hotela sama jesti. Ja, da je ti mu pomagal. Ne, jaz bom sama. Jaz vem, da moram jesti, da bom močna, jaz vem, da moram sama, da čim prej nazaj tako, kak sem bila. Ja, ne, se ti bomo danes še pomagali, boš jutri sama. Ne, jaz bom že danes sama. Tisto špinačo, papire, krompir sem 3 ure jedla, ampak sem hotela jesti sama. In si. In sem jedla sama. To je bilo na petek v nedelo, a grem lahko na kavo. Ja, kako šle na kavo? Ja, z vozičkam. Ja, ne moreš. Ker dejansko je bilo toliko problemov. Vse, kar se je lahko zgodil, se je meni zgodil. Od tega, da sem še strdek v oko dobila, da sem še uslepela čez noč. Spet, ne? Ponovno, že drugič, ne? Ja. Vse, ampak, kar se je dalj zakomplicirati, se je zakomplicirati. Pa še jetra. Tako, da so se že toliko bali za mene, da me ne bi pstili nikamor več iz intenzivne sobe.
Jaz sem se že hecala, da sem tam ko inventar. Ampak, kukor sem jaz fizično pa psihično malo močnejša, jaz bi šla. Jaz nisem mogla. Ne. Nekje na polovici te zgodbe, jaz sem sam razmišljala, kdaj bo ta konc, kdaj bo ta konc. In ko so mi dali datum za Sočo, čez šest tednov, mene niti domov niso upali pstiti, so me dali na negovalni oddelek. Mene je bilo groza. Mene je bil tist negovalni oddelek. Slika brez tuna. Jaz sem bila edina mlada tam. Ne. Ta prvič, ki sem bila, sta bila dva pacijenta, ki sta se še sprehajala po oddelki. Ko sem bila naslednjič spet dol, po zadnjikom, se že ben več ni sprehajal. Čeprav, pol, ko sem doživela spet hude stvari, sem se rekla, Saša, bod vesela, da si tukaj. To je napredek. Zdaj tukaj greš sam še na Sočo. Ne. In ko sem šla na prvi pregled na Sočo, pravijo, ja, če šest tednov. Jaz pa krujok. Ja, koga pa je? 7. decembra ste mi dali datum. Jaz sem pa rekla, da jim za nov let plesala. Pa so se mi spet smejali. Je rekla, obljubimo, da če bo kaka pojstla prosta, da vas prej pokličemo. In kljub vsem te mojim težavam, ne, jaz na vsa ta druženja, ki so bila, sem samo enega zamdila, ki sem bila v kom. Ko so bile igre v Rovinju, sem svehtala vikend, da sem šla sam za vikend dol. Po smo imeli srečanje v Medulinu, nefrološka predavanja. A grem žihar, se bo naš zdravnik dol. Doktor Leskovar, ves prestrašen, pa se na noč na robe, pa doktor Kersnič bo dol, pa se jim pridna, se nam, pravi, da mi navš spet kaj špila, sem kaj, se noč jaz ne špilam. Ne. Tako da pravim, jaz pol pravim, se kaj, tale Medulin bi še preživela, v Trbovlah v bolenc, pa da se noge res zacelijo, ker proti je zadat na noge ni hec, da se koža ojača, da se rane dosti trn zacelijo. Pol po tem Medulini bi bilo pa že fajn, da mene poklicali v Sočo. Ne? In Medulin smo imeli od 12. do 15. novembra, jaz pa dobim pošto en teden prej. 16. novembra se zglasite na Soči. Tako da, ko sem prišla iz Medulina, sem šla še v bolnico prespat, naslednji dan pa na Sočo. Sicer se je pol tudi tam malo komplicirali, pretenke nogice, ni bilo silikonu, smo čakali materiale, lahko bi se vse skupaj prej zaključili. Pa tudi potem že, ne, ko si že imela proteze, otišanci, ne, pa tudi odprta rana. V bistvu, kaj je bilo to? Ko so me za praznike novoletne spustili domov, sem jaz ugotovila, da ko dam desno nogo iz proteze, da je hladna. Leva je bila topla, desna pa hladna. In tudi kar skrčila se je in posledično se mi je naredil en mehuček, niti ni bila odprta rana. Ampak ta mehuček je šel kar v globino. Tako da, ko sem prišla jaz nazaj na Sočo, sem pač to povedala. Ta prvi so mislili, da bi zdravljenje zaključilo v 2 tednih in da bi pol rešvali prekrvavitev in noge naprej. Ampak so se pol odločili, ker so videli, da je tista ranca v bistvu, se pravim, na zuni se ni videli kot rana, ker ni bilo krvi, ni bilo. Da mi ta prvo žilo rešil, ker se mi je pa ena žila odsadi za kolenom zamašila. Tako da sem šla v Trbovlje v bolnico. In mi spet doktor Leskovar v 2 dneh sem imela en CT slikanje, naslednji dan že širjene žile. Pa sem pa še en teden doma bila, da se je pač to sprijelo, ne? Ta ranca, ta mehurček čisto zaprl. In to je bil prvi teden, ko sem bila jaz po 7 mesecih sama doma. In to je bilo... Šok, ne? Ne. V bistvu sedim na kauči, gledam noge brez stopal, Saša, ko už pa zdaj? A už jokala? Ne, spet nisem mogla jokati. Ja, zdaj ja tist trenutek moraš biti najbolj vesela. Se jaz ga čakala in čakala in čakala. In dočakala in sem se je natočila. In nazdravila. In gremo naprej. To, kar sem si v bolnico obljubila. Vsem sestram sem razlagala, da ko pridem domov, si bom nazdravila z enim jägermajstrem. In to sem dejansko naredila. In še dovolj se nisem zjokala. Enostavno delam načrte za naprej. Nogice gor, dol, doma sem velik na vozički. In si se tudi lepo privadila hoditi, ne? To smo se lahko prej pripričali tudi po naših stopnicah. Ja, to je bil, v bistvu, to je bil, ta prvi plan je bil stopnice doma, ker imam doma kar nekaj stopnic, da me ni bilo treba več nositi, ne?
Tako da prva stvar, ki sem jo obvladala, so bile stopnice. Ja. Stopnica. In zdaj, kar da pogre, ne? Ja. V bistvu... Teža približno ista protest kot prej tvoje noge? Ne, ne. Ne. Teže. Ena proteza ima 2 kile. V bistvu je obuta proteza, ne vem, pokažem lahko, ker je verjetno to kar zanimiv, ja. Ker tudi mene je bilo zanimiv, dokler nisem na Sočo prišla, si sploh ne predstavljaš. In že ko tam vidiš pacijente, ki imajo nogo, vsak ima kakšen drug patent, vsak ima malo drugač. In se sam sprašuješ, kako to je, ne? V bistvu, jaz mislim, da je tista moja suha nogica, ne vem, če je imela 0,5 kile, ker so strandal, ne? Uh-huh. Tole je v bistvu proteza in ta silikonsk zavihk celo protezo drži gor. Aha. Ja. Pa imaš pa nogavičke, s katerimi prilagajaš, koliko imaš pač nogo za oteklo. Uh-huh. En dan je noga malo bolj tenka, en dan malo manj. Pri meni, ki sem na dializi, je to sploh problem. Uh-huh. Od spod je pa silikonska nogavička. Uh-huh. Na to silikonsko nogavičko naredijo protezo, pa pač s temi štumfki reguliraš. Včasih je en štumfek, včasih dva, tvoja naloga pa je, da pa redno spremljaš, ne? Vsake spremembe na koži in, vsakič, in toploto, ne? Vse sezuješ, moraš nogice pregledati, uh-huh. mazati, da ni koža suha, uh-huh. da ni kakih utišancov. Je pa v bistvu, pri meni so šli takoj na zelo varen sistem dokončne proteze, uh-huh. ki se uporabi ta nogavička silikonska, ker krni se spreminjajo. Uh-huh. Ampak, ker sem jaz že 0,5 leta ležala, ker sem zgubila vse mišice, ker sem bila povita v ta vakum, ki sem ga imela gor, je bila noga že dejansko zelo lepo oblikovana. Kljub temu pa, tiste 2 meseca, ki sem bila jaz na Soči, sem čez kolen še vedno zgubila 2 centimetra. Uh-huh. Spodn del krna je bilo 5 milimetrov, tle gor pa še vedno 2 centimetra. In do pred en teden, preden sem šla jaz domov, sem imela v bistvu tiste osnovne prve proteze. Preden sem pa šla, so pa naredili te dokončne proteze. Uh-huh. Zmanjšali tukaj, ko se je pač nogica skrčila. Zdaj pa to lahko tudi z vajo obdržiš, ne? Da se ti, recimo, koleno še ne bo. Na to jaz glih nimam vpliva. Je pa res, da ko pa nimaš proteze na nogih, moraš imeti pa nogi skus povite, razen po noč. Uh-huh. Zakaj? Noga lahko zelo hiter, ker ti sediš običajno, ne? Uh-huh. Zelo hiter zavteče in jo ne spraviš več v krn. Aha, to je to. Potem. Ko grejo proteze dol, nogo splahnet, povit. In ko daš proteze gor, uh-huh. spet odvit in to je to. Saša, verjetno je treba na tem mestu omeniti tudi, ne, dobro, Mirjana je že ena tistih, ki te tudi v teh težkih časih ni zapustila. Ne. Mogoče lahko omenim tudi našo Branko Ocepek, ne, ki je tudi tvoja dobra prijateljica, pa še kup, ja. Drugih, ne, tudi tvoji družinski člani, tvoj partner. Verjetno si pa vesela tudi, da te tudi širša publika nekako ni pozabila, ne, in prek Rdečega križa Zagorje smo zate nekako vsi skupaj zbirali. Zakaj že? Ko so meni odrezali obe noge, mi je pač en pacijent rekel, veš, da boš pa dobila skuter. Zdaj ti pa pripada skuter, ker si tak, tak pa tak invalid in ti to pripada. In ko sem jaz prišla na Sočo in začnemo o tem debatirati, so rekli, ja, lahko, samo ne dobiš protez. Kako pa prideš do skuterja, če nimaš nog, ne? In v bistvu je zgodbo začela ena zelo dobra prijateljica še od moje pokojne mamice, Slavi Jovanova. Mi smo se slučajno srečali, ko sem bila še v Trbovlah v bolnici in pa me vsake tuk cajt poklicala. In ko sem bila že jaz na Soč, prav ko už dobila skuter, sem rekla, ne. Ja, kako ne? Sem rekla, pač ne pripada, dobiš proteze in to je to. In ona je začela z vso to zgodbo, potem še ena njena prijateljica, preko Rdečega križa. Tako da odziv je bil res neverjeten. Ni besed, da bi se človek zahvalil, no. Res ne, tudi gospa z Rdečega križa, Štefka, je rekla, da tacega odziva še ni bilo.
donatorjev je bilo ogromen po imenih. Škoda govoriti, vsi vejo, kjer so dalje, se res še enkrat najlepši zahvaljujem. Za skuter je bilo zbran 1, 2, 3, tako da je še nekaj, še dosti denarja ostal in si bom jaz doma lahko uredila kopalnico in klančine in vsi pragi, ki so po stanovanju, so uvira. Sej mislil, že to ni kaj tacega, ne, sem že en prg je lahko zelo mehna uvira, ne. Tako da verjetno še ta mesec bomo ta projekt speljali. Res. Hvala vsem. Hvala vsem, ja. Ja. Bi lahko tudi mi rekli, ne? Hvala tudi tebi za tvojo življenjsko energijo pa pogum. Glede na to, da vemo, ne, tisti, ki te poznamo, da imaš tudi, pa že sama si omenila, tudi precej slabe žile, ne, da tudi dializo, recimo, kri se čisti tebi na drugem mestu ali pa prek drugega vhoda v telo kot komu drugemu, ne, ker so žile malce slabe za fistolo, ne. Ampak se tudi to nekako reši, ne. Nič nismo danes o samem društvu. Vi ste predsednica društva? Nisem predsednica, ampak sem aktivna. Ste pa zelo aktivni. Zelo aktivna, kako ja. Se imenuje društvo? Izdajate tudi Ledvice, ne? Ja, naše lokalno društvo, se pravi, je Društvo ledvičnih bolnikov Zasavja. Obe Sašo smo pa aktivne tudi v Zvezi društva ledvičnih bolnikov Slovenije. In Zveza društva ledvičnih bolnikov Slovenije izdaja tudi ta časopis Ledvica. Tako, ja. In tudi naše zgodbe so nutri. Pošiljate, ne? Tako. In bo pa pestro v letošnjem letu, ne? Jo, res je. Res je, zdaj smo ugotovili, da nas čaka še ena aktivnost, moram preveriti datum, ne? Mislim, da letos imamo že 30 let dialize v Trbovljah, ne? Uh-huh. In društvo mislim, da ima že 25 let delovanja. Tako da, se pravi, to sta dva pomembna datuma za nas. Bo slovesnost, ne? Še v prvi polovici leta. Jaz upam, tako, ne? Ja, mislim, da to maja meseca imamo. Malo smo zaspali. Je pa res, da smo sodelovali tudi mi kot društvo v takrat inicijativnem odboru in tudi jaz sem bila takrat predsednica inicijativnega odbora za izgradnjo nove dialize v Trbovljah. Ne? Uh-huh. Ker takrat je doktor Adamlje začel tu priču z dializo, ne, in je tudi potem nadaljeval ta drugič, ko smo imeli tašne probleme stisko s prostori, ne? Ker mi smo pred dializo imeli v ta starem objektu, ne, in je res bila katastrofa. Kjer je tudi uprava. Ne? Tako je. Zdaj ste pa dobili boljše prostore oziroma so dobili boljše. Zdaj imamo pa enkratno dializo, res. Ja. Pa ne, marca se še nekaj dogaja, ne vem. Ja, zdaj imamo ta prvo veliko dejavnost, to je Svetovni dan ledvic, to je vsak drugi četrtek v mesecu marcu, vsako leto. Kjer se miri tlak, zdaj, krvni sladkor? Mi organiziramo takrat stojnice po celi Sloveniji, predstavljamo, merimo pritisk, ker pritisk je prvi znak, da je nekaj narobe, ne? Merimo sladkor, ker največ ledvičnih bolnikov je sladkornih bolnikov, merimo holesterol, ker vemo, kaj pomeni holesterol za ožilje, ker tudi srce in ožilje so vzrok za odpoved ledvic, ne? Se pravi, slabše delovanje. Ne? In normalno vsa ta zdravila, katera uporabljamo, škodujejo našim ledvicam. Torej, to se bo zgodilo marca, ne? Marca meseca imamo tri točke. Ena točka je v Kisovcu, tam je Saša vodilna, v Trbovlja skrbim jaz, pa v Hrastniku Dušan, ko ima tudi transplantirano srce in na dializo. Vse nekje smo pa mi vsako leto zdravili. Tako, ne? Tako, edini ste vi, ko nas podpirate. Moram pohvaliti, res. Kako vas ne bi človek podpiral, ne? Saša, še kje za konec? Smo že malce dolgi? Ja. Šport, jaz ne? Sem vesela, zdaj da bo sem še tukaj. Kaka svetovna prvakinja, ne? Ja. Na to še računaš, ne? Ja, svetovna prvakinja, ne? Ker se dializni bolnik se ne smemo udeležiti, se ne moremo udeležiti svetovnih igr. Evropske igre no, pa so letos evropska, na Finskem. Ne? Uf, to je pa predrago, ne? Ne, se prijavljamo. Ja, prijavili smo se, sam dejansko razmišljamo, da ne bi šli, ker so cene res digli. Res, da nam nekaj prispeva Zveza ledvičnih bolnikov, nekaj društvo, ampak velik breme je pa na samih bolnikih in verjetno letos. Pikado, petanka? Petanka, bowling. Vse to. Ja. Si že preizkusila, da se s protezami gre? Ne. Ne? Ampak bo šlo, ne? Ampak sem pa včeraj se zmenila, če 14 dni probam iti na bowling. No. Ja. Vse, kar se da. Ja.
Jaz bi mogoče o podporo malo povedala. Ne. Naprimer, Zveza društva ledviščnih bolnikov v Sloveniji ima približno 2600 članov. Ne. Notri so dializni transplantirani. Ne. Bolniki, dobro, normalno tudi podporni člani. Ne. Imamo 13 društev v Sloveniji, kateri smo združeni v to zvezo. Ne. Imamo velik dejavnosti, imamo pa probleme z donatorji. To je neki glavni problem in tu zdaj, ko bi imeli svetovni dan ledvic, je vprašanje, koliko dejavnosti bomo mogli opraviti zaradi tega. Ne? Ker naredimo torej, donacije... Kam pa lahko nakažejo? Če se bo kakšno podjetje našlo? Prošnje bomo dostavili. Drugač pa v našem časopisu Ledvica so vsa društva notri. Na kakšni spletni strani? Tako, ne, ja. Na spletno strano imamo našo društvo, na spletni strani tudi Zveza ima. Tudi sodelujemo v tem programu 0,5% dohodnine. Znajo pa vsi, ja, tako vas kot Sašo, tako da se lahko navajajo, tudi obrnejo, pa boste povedali, kam se lahko denar nakaže. Tako, jaz upam, da bo čim več takih. Še eno zadevo bi povedala, ne, Sašo, smo tudi aktivne, ne samo športno, tudi recimo humano, ker sodelovali smo tudi v tem jugovzhodnem delu Evrope, ker Zahod je koliko toliko urejen. Jug je bolj žalosten, tako da sodelujemo tudi na tem projektu, tako da smo pred dvemi leti ustanovili, ne mi dve, ampak skupaj z drugimi članicami Združenja jugovzhodne Evrope, tako da imamo tudi naše aktivne člane v tom timu. Potem rada bi še povedala, da ledvična odpoved ne pomeni konec življenja. Da se z boleznjo da tudi lepo živeti. To sta dokaz naši gosti, ne? Tako. Kljub vsemu, ne, Saša? Ja. Iščeš svetle plati življenja. Ma, jaz se sama sebe doskrat vprašam, od kje mi je res ta energija, ker... Športnica si, veš? Ja. To je tudi moj oče rekel, jaz nisem nikoli pomislil, da boš ti umrla. Rekel, jaz sem skozi vedel, da se boš ti zmazala. Pa moj način razmišljanja je tak, ne. Uživi v tistem, kar lahko, ne razmišlji o stvarih, ki jih več ne moreš. Ne. Mene je bolezen tukaj lepega naučila, ne vem, jaz nisem več živčen človek. Jaz vse vzamem tako, ko je. Ni panike, ni sekiraj na stvari, pridejo, grejo, dobiš jih, kaj hrabiš, odidejo, kaj morajo odidit. Vse je za nekaj dober. Vsaka slaba stvar bo sigur nekaj dober ga prinesla, če už znal na to pogledati. Ne bo to zaključek odaje, ne? Ja. Ta lep nauk. Tako. Življenjska izkušnja. Jaz pravim, življenje nam je podarjeno in ga uživajmo, ne? Samo za konec bi sem povedala, da lansko leto, na primer, je bilo 55 ledvic transplantiranih, 30 src, ker Slovenija ima srce, jetra in ledvice. Ne? In izredno po številu transplantacij srca mislim, da smo v samem vrhu Evrope. Mi pa lahko že zdaj, ko smo še zdravi pa živi, podpišemo, ne? Da lahko naše organe uporabijo potem za tistega, ki... Tako. Potem, ko če umarjamo, lahko ne? Na to temo sem nekaj za zaključek povem. Ja. Tukaj sem pa jaz malo bolj razočarana, ker na programu ozaveščanja ljudi glede doniranja organov, ne, mislim, da je Slovenija malo zaspala. Ne. In sicer ljudje niso obveščeni, ki lahko podpišejo izjavo za doniranje organov. In če smo čisto kratki, kje lahko? Lahko samo Slovenija Transplant, to je v kliničnem centru, to je zavod za transplantacijo. Oziroma potem imamo določene bolnice, katere so na seznamu, oziroma določeni zdravniki, pa Rdeči križ. Žal, Trbovlje ni na tem seznamu, je izredno malo teh bolnic. Ne. Tako da jaz poudarjam Slovenija Transplant, klinični center, prvo nastropje, ali Rdeči križ po celi Sloveniji. Informacije pa pri Mirjani, ne? Če bo pri društvu, tako okay, je. Ja, pri društvu. Ja. Hvala še enkrat obema. Hvala tudi vam za pozornost in srečno.